Pri monitorju smo v zadnjih dneh dobili na preizkus dva zelo zanimiva fotoaparata. Tole je Panasonicov GH5, to je pač novinec oziroma naslednji model od GH4, pa Fujifilmov XT20, to je pa naslednik njihovega XT10. Zdaj, aparata se med seboj kar očitno ločita, sta namenjena nekak različnim uporabnikom in različnemu načinu rabe. Fujijev model, se pravi XT20, je namenjen predvsem tistim, ki se ukvarjajo s fotografijo, medtem ko je Panasonicov GH5 namenjen tistim, ki se ukvarjajo z videom. GH5 je nedvomno dražji, velja okoli 2000 evrov, to je, govorim samo za ohišje. Glavna novost je to, da zmore zdaj video priločljivosti 4K in to celo pri 60 slikah na sekundo. Predhodnik je že znal 4K, ampak pri počasnejšem zajemu, se pravi pri 30 slikah na sekundo. Full HD zmore zdaj pri vsega 180 slik na sekundo, kar je odlično za tiste, ki recimo bi radi dosegli tudi kakšne upočasnjene posnetke. Aparat ima zdaj celo navaden izhod HDMI, se pravi ga lahko priključimo na kakšen monitor oziroma na kakšen televizor. Zelo zanimivo je, da ima poleg izhoda oziroma vhoda za mikrofon, ima tudi izhod za slušalke. Zanga si lahko mislimo celo dodatek, ki nam doda možnost, da priklopimo gor mikrofone z vmesnikom XLR. Kot je v navadi, že tudi po nekaterih drugih Panasonicovih fotoaparatih prinaša ta tudi stabilizacijo že v ohišju. To je spet koristno predvsem za uporabo kakšnih starejših objektivov oziroma kakšnih fiksnih objektivov, ki nimajo stabilizacijo v samem objektivu. No, tale kit objektiv, to je 1260, ima sicer urejeno tudi stabilizacijo, tako da je tudi že ta zelo primeren za snemanje videa tudi iz roke. Tako kot predhodnik je tudi ta aparat odporen na politje oziroma na vremenske vplive, na prah. Po novem pa pri Panasonicu pravijo, da je celo odporen na zmrzovanje oziroma na izredno nizke temperature. Ohišje je malenkost večje od tistega pri predhodniku. Je pa glavni minus tega aparata pravzaprav njegova razmeroma visoka cena. No, tole je pa Fujifilmov XT20, je občutno manjši od Panasonicovega modela, tudi cenejši, samo ohišje velja slabih 900 evrov, s tem so cene tudi v Sloveniji zelo agresivne, so zelo primerljive s tistimi v tujini, recimo v Nemčiji. Ta aparat je bolj namenjen tistim, ki dejansko bolj fotografirajo, bolj kot tistim, ki snemajo video, čeprav vsem zmore tudi video pri priločljivosti 4K in pri 30 slikah na sekundo ali pa pri Full HD pri 60 slikah na sekundo. Kontrole so take, kot jih poznamo že pri drugih Fujifilmovih aparatih. Res so za tiste, ki so vajeni, sploh malenko starejšega načina dela iz kakšnih starejših fotoaparatov, so res odlično postavljeni in zelo hitro lahko nastavljamo čas, tudi zaslonko z temle kolečkom okoli objektiva. Izboljšali so sistem samodejnega ostrenja, to je še nekoliko hitrejše. Izboljšali so okular, ki je res odličen, tako kot Panasonicov, ki je tudi zelo dober. Tako kot pri Panasonicu imamo tudi tu zaslon občutljiv na dotik, s tem, da je pri Fujiju ta nagiben, ga lahko pač nagibamo, medtem ko je pri Panasonicu vrtljiv. Zdaj, Fujifilmov aparat sicer ni odporen na vremenske vplive, za kitajske imajo tudi v paleti nekaj dražjih modelov, zmogljivejših. Zelo dobrodošla možnost tega Fujifilma je tudi elektronski šater oziroma elektronsko prožilo. S tem lahko snemamo oziroma zajemamo fotografije praktično neslišno. To je zelo koristno recimo v kakšnih muzejih, cerkvah ali pa kjerkoli, kjer pač želimo biti malo manj opazni in se želimo malo bolj skriti v ozadje. Kaj več o obeh teh fotoaparatih pa seveda kot vedno v reviju.